tiskovni konferenci, jaz bom relativno zelo, zelo kratek. Problem v pravosodju pravzaprav je neskončen. Meni se je ob prvi polovici letošnjega leta nekako pri postavljanju poslanskih vprašanj, pri branju poročil sodišč, analiz dela sodišč in tako dalje, postavilo eno vprašanje, ki se glasi takole. Kaj pa je z tako imenovanimi zastarami na sodišču? Seveda sem skušal si na to vprašanje odgovoriti na različne načine, tako da sem bral mnoga gradiva sodišč, ne? Poročila, zlasti letno poročilo vrhovnega sodišča in tako dalje, in prišel do zaključka, da ne morem ugotoviti in da država Republika Slovenija nima na enem mestu spravljenih nekih podatkov, ki bi govorili o tem, koliko stvari pa v pravosodju zastara. Teh podatkov preprosto ni. Poglejte, prišel sem do nekaterih podatkov, da je recimo na okrožnem sodišču v Ljubljani, na okrožnih sodiščih lani zastaralo 33 zadev. Prišel sem lahko do podatka, da je na okrajnih sodiščih zastaralo lani 36 zadev. Več podatkov sem imel že kar veliko težav, ki jih dobiti, pa vendarle mi je uspelo še dva podatka dobiti. Namreč, da do zastaranja prihaja v času teka postopka, ali pa na tak način, da postopka sploh ni. Pomeni, da brez enega samega naroka zadeva zastara. Takih zadev je bilo lani na okrajnem v Ljubljani 5, na okrožnem pa 4. Podatkov za celo Slovenijo preprosto ni. Preprosto ni. Jaz sem skušal te podatke dobiti od Vrhovnega sodišča, vendar je Vrhovno sodišče odgovorilo, da podatkov nima. Da če bi želeli ta podatek sporočiti, da bi mogli pač za nekaj let nazaj pregledati vse spise v Sloveniji. Ne? To bi pa verjetno pomenilo veliko dela, kar jim sicer verjamem, ne? Ampak podatek pa pravzaprav rabi. Sodna statistika kot taka, zlasti v poročilu Vrhovnega sodišča, recimo sploh nima te rubrike, če želite. Sploh nima podatka o tem, koliko stvari zastara. V sodni statistiki boste našli podatek, ki pravi takole, rešeno z ustavitvijo postopka. Se pravi, primer je rešen, postopek je bil ustavljen zaradi mnogih razlogov, ne? Ampak eden od njih je lahko, so lahko tudi zastarani. Iz enega intervjuja, ne? Mislim, da predsednika Vrhovnega sodišča je bilo možno zaslediti podatek, da je v času od leta 6 do 10 v Sloveniji zastaralo na tak način, kar 900 primerov. Kar 900 primerov. To je zelo veliko. Mi s tem, ko bomo danes vložili zahtevo za obravnavo točke dnevnega reda na seji državnega zbora, želimo pravzaprav upozoriti na ta problem in sprejeti, predlagali smo 4 sklepe, v katerih bi državni zbor pravzaprav vladi, ministrstvo za pravosodje in pravosodje kot takemu priporočil, bom rekel po domače, da uredimo stvari tako, da bomo a. vedeli, koliko stvari je zastaralo, drugič, da bomo vedeli, zakaj so zastarali, ker ne nazadnje nekatere lahko zastarajo, že zaradi recimo odsotnosti obdolženega v tujini, če želite. To so normalne zastare. Lahko pa pride za zastaranje zaradi neaktivnosti sodnika. Dajte, če v parih letih ne razpiše ene same obravnave, pride do zastaranja. Ja, kaj pa dobila, ne? Skratka, da ta sistem skušamo postaviti na noge tako, da bomo a. vedeli, koliko stvari je zastaralo, zakaj so zastarale in za kdo je za to odgovoren. In da vsaj v primerih, ko pride do zastaranj zaradi neaktivnosti sodnika, da vsaj v tistih primerih to posebej beleži sistem pravosodni in da omogoča predsednikom sodišč, da vsaj pri napredovanjih sodnikov ne, take stvari upošteva, da jih sistem upošteva. Jaz ne morem reči, da tega sistem danes ne upošteva. Nekateri podatki kažejo na to, tudi treba reči, da je vsako leto kak sodnik kje, ne,
za slabšo oceno ali pa celo za razrešitvijo, pa javnost tega ne ve, zaradi takih drugačnih napak, med njimi so lahko tudi zastaranje. Ampak sistem je treba postaviti na nove, tako kot sem približno rekel. To toliko. Na kratko, izam sicer vrsto nekih primerov, ki bi jih lahko naštel, ne bom rekel, ki so zastarali, pa so bili zelo odmevni, recimo Satex, če želite, Elan, če želite, da ne bom govoril o Patrki. Ampak to so primeri, ki se v bistvu ne bi smeli dogajati, odnosno, ki bi jih sodstvo lahko ali pa moralo prepeljati na cilj, pa vendarle temu ni tako. Toliko. Hvala, Čer.